Pozdravljeni, moje ime je David Rotar in danes vam bom predstavil in povedal nekaj besed o sami škropilnici. Pred mano je klasična škropilnica 16-litrska Ramda, batna škropilnica, kjer sam tlak omogoča uporabo škropilnice med 1 in do maksimalno 3 bare. Škropilnica je namenjena za lažja domača škropljenja, ni pa namenjena za profesionalno uporabo. Za profesionalno uporabo imamo v ta namen poleg Ramdine škropilnice škropilnice Solo. Malenkostna predstava samih škropilnic med eno in drugo, da bo vsak laik in uporabnik razumel, kaj v sami trgovini kupiti, je sledeče. Kar sem že rekel, domača klasična uporaba, nezahtevna dela, nezahtevne stvari, tudi škropilnica ni namenjena za uporabo nekih strašnih herbicidov, za neke klasične manjše snovi oziroma strupe. Sama škropilnica Solo, sam sistem delovanja škropilnice, seveda preko bata, z dodatno manšeto notri, omogoča to, da lahko z njo škropimo in delamo zahtevna dela. Ime Pro pomeni tudi, da je sama škropilnica, tako kot na hrbtik, tudi ostale stvari, ki so poleg škropilnice že v osnovi priložene, od mesengastih šob do same profesionalne ročke, do manometra za škropljenje. Potem poleg dobimo tudi ostale zadeve, kot so dodatna šoba za herbicide in pa stvari, kot so notri, da lahko zapremo samo škropilnico, da delamo na osnovnem tlaku, ali pa regulator, ki je že v osnovi vgrajen v samo škropilnico, ki omogoča sam tlak od 1 do 4 bara. Poznamo tudi linijo Comfort. Pri Solo pomeni Comfort stopnja nižja od Pro. Razlika med Pro in Comfort je to, da je sam osnovni pribor v manjši obliki priložen kot pa pri samem Pro. Tudi samo hrbtišče in nahrbtnik je tam klasičen, tukaj je profesionalen, in pa sama Classic linija, ki je pa osnovna linija programa Solo, seveda brez regulacije pritiska, brez naramnic, oblazinjenih, klasična ročka, brez manometra in tako naprej. Poznamo sam ščit za škropljenje, to se pravi, da škropimo z nekim strupom, in pa klasična tesnila, to se pravi, da lahko vsak laik doma tudi pretesni samo pršilko. In pa sama teleskopska palica, tukaj izključno predstavljamo teleskopsko palico, ki se raztegne od 1,20 m do 2,30 m. Obstajajo seveda tudi krajše palice, to se pravi karbonska teleskopska, karbonska klasična do 1,5 m in pa potem mesengaste palice, ki vse pašejo na vse škropilnice Solo. Pri vsaki škropilnici, kjer se uporabljajo razni strupi, da govorimo o strupih, bodisi herbicidi ali pa vsa podobna sredstva, ki uničujejo samo škropilnico, je to, da je potrebno škropilnico večkrat po sami uporabi preprati. To se pravi, kar ostane strupa v sami škropilnici, ga je bodisi potrebno uporabiti ali pa iz škropilnice iztočiti, v škropilnico naliti svežo vodo in pa prepumpati samo škropilnice z navadno vodo, vsaj 2 rezervoarja. To je z moje strani vse. Sedaj vam bom pa besedo predal sodelavcu Urbanu, ki bo pa na kratko predstavil še malo več stvari okoli samih strupov, škropilne tehnike in pa namen samih šob. Lepo pozdravljeni, sem Urban Antonin. Zdaj v osnovi je priložena regulacijska šoba, ki jo lahko v bistvu reguliramo. Se pravi, reguliramo sam curk in jo uporabljamo za fungicide, kjer je potrebno škropiva razpršiti po površini. V samem kompletu imamo še herbicidno šobo, ki nam dela v bistvu črto na trikotnik in da lahko poškropimo celotno površino po tleh, jo uporabljamo za herbicide. In pa dvojna šoba je pa uporabljamo za stensko škropljenje. Recimo, če škropimo sadovnjako, da imamo širino zelene mase in nam večjo širino pokrije, da lažje poškropimo. Pri Solotu, kjer je možna regulacija samega tlaka, ki jo reguliramo z regulacijskim ventilom, ga pritisnemo noter in zavrtimo od 1 do 4 bare. Zdaj, za nizki tlak uporabljamo za škropljenje
za herbicidi, višji tlak pa za fungicide. In če uporabimo, ko škropimo z fungicidi pri sadnem drevju, lahko uporabimo tudi medeninasto šobo, ki je isto nastavljiva, in pa podaljšano palico. Zdaj, sama palica se v bistvu podaljša in za podaljšano palico tudi potrebujemo večji tlak škropljenja. Zato ga nastavimo na 4 bare, oziroma če ventil izzamemo ven in damo čep na mesto ventila, se tlak poveča škropljenja na 6 barov. Pri sami osnovni opremi imamo tudi herbicidno šobo, ki je isto medeninasta, ker je tudi profilinija. Za dokup samih šob imamo komplet šob, se pravi, okrogle šobe so za fungicide. Pri montaži šob za fungicide upoštevamo tudi dejstvo, da moramo uporabiti perlator. Če tega perlatorja ne damo noter v samo šobo, nam bo samo curek škropil ven. Ploščate šobe, od rumene, zelene, modre, rdeče, imajo različen pretok. Isto tako siva, modra in pa črna. Zdaj, rumena ima najmanjši pretok, imamo najmanjšo porabo škropilne brozge. Zdaj, uporabljamo jo večinoma za herbicide, vse tam lahko povečamo koncentracijo samega škropiva in imamo manjšo porabo. Se pravi, z eno besedo povedano, poškropimo več površine z enim rezervoarjem škropilne brozge. Za sam ozek pas uporabljamo zaščito in večinoma oziroma izključno namenjene za herbicide, da ne poškropimo še delov rastlin ali pa dela trave ali pa recimo drugih stvari, da gremo samo do tal in samo tale del poškropimo. Samo delo je bolj udobno z solo škropilnico, vse isto na hrbtnik, ki se prilega našemu hrbtišču. In pa ročka je ergonomsko oblikovana. Tako da v bistvu sama škropilnica olajša delo v sadovnjaku ali vinogradu ali na polju. To bi bilo z moje strani vse in pa se priporočamo za obisk našega vrtnega centra.